Smo na borznem trgu, kjer osrednje mesto zavzema eno najlepših palač v stilu Liberty, torej palača Bartoli, delo slovenskega arhitekta Maksa Fabjanija s kaskadami ornamentov iz listja. No, na verandi oziroma na balkonu nekdanji restauraciji Košer je pa velik napis Free Territory of Trieste, kjer ima sedež gibanje Svobodno tržaško ozemlje, ki bi želelo uveljaviti pravice nekdanje cone A Svobodnega tržaškega ozemlja, ki nad katerim ima začasno upravo Italija po londonskem memorandumu leta 1954. Kršila ga je že 3 tedne po podpisu tega memoranduma, pripeljala vojsko in v 60-ih letih krvavo zatrla upor tržačanov. No, na sosednji stavbi je iz osrednjega balkona leta 1876 Ettore Fenderl, deček, vrgu pobarvane papirčke na mimo idoči pustni sprevod in tako so bili izumljeni tudi konfeti.